Dragi otroci, lepo pozdravljeni. Prisluhnite danes zgodbici z naslovom Babica in ptica. Nik je živel ob morju z očkom in 6 mačkami. Nekega poletja se je Nik odpravil na obisk babici. Do babičine hiše je vodila dolga pot. Babica je živela sama na skalnatem otočku, kjer je tako bril veter, da je še trava rasla postrani. Skalnati otoček so obiskovale le ptice, ki jih je tu in tam prinesel veter. Nik ni vedel, kaj naj si misli o babici. Juho je kuhala iz morskih trav, svoje zobe pa je shranjevala v lončku. Ponoči sta spala tesno skupaj, obrnjena vsak svojo smer. Nika je pikala odeja, babica pa je smrčala kot star mrož. Podnevi je bila babica vedno strašno zaposlena. Zdaj s tem, zdaj z onim, nikoli pa ni imela časa za igro. Tako se je nekega jutra po koncu plime Nik odkradel po svoje. Skakal je s skale na skalo, čofotal po mokrem pesku in bredel po lužah med skalami. Takrat je v daljavi zagledal nekaj svetlečega. Pred Nikom se je svetlikala velika skala, polna lukenj. Nik je zavil naravnost v votline, plezal iz njih in poskakoval po njihovih obrobjih. Skala je bila grad, imenitna ladja, tihotapčevo skrivališče. Bila je luknjičav rakov hrbet na starodavnem kitu. Medtem pa se je nebo mračilo in temnelo. Pripravljalo se je k nevihti. Nik je zaslišal, kako je morje udarjalo ob skale. Zaslišal je dež, ki je začel kapljati po stenah. Naenkrat je iz nevihte nekaj priletelo in pristalo v Nikovi votlini. Nekaj prhutajočega in vreščavega. Bila je drobna ptica, verjetno ranjena. V Nikovih dlaneh se je uboga ptica vsa tresla. Nik je vedel, da mora nekaj ukreniti in to kar se da hitro. Mogoče bo babica vedela, kaj naj storita. Nik je pohitel, da bi se vrnil k babici. Takrat pa je nastopila plima in valovi so butali vse naokrog. Nik si je stežka utiral pot čez skale. Skakal je, se zaganjal, kolikor je le mogel. Potem pa, ko se je že zbal, da mu bo zmanjkalo moči, je zagledal jadro, ki je rezalo morje. Babica, babica, je zakričal. Imam te, Nik! In že je vlekla Nika in drobno ptico na krov. Babica je začela iskati Nika takoj, ko je zaslišala nevihto. Hvala Bogu, da sem te našla. Ko sta Nik in babica prijadrala domov, jo je čakala truma ptic izčrpanih od nevihte. Gotovo so v jatah potovale kam daleč, je rekla babica. Hišo je napolnilo žvrgolenje in prhutanje mokrih kril. Ko je nevihta prešla, so ptice spet krenile na pot. Le Nikova ptica ni hotela nikamor. Babica, mislim, da te ima rada, je rekel Nik. Nik se je vprašal, ali je babica kaj osamljena, ko živi takole tukaj čisto sama. Ostanek poletja sta preživela skupaj, raziskala sta vsako skalo in vso obalo. In vselej ju je spremljala tudi babičina ptica.